Kine, začnem. V težkem času živimo. Z virusom se borimo, ki ga sploh ni. Vlada nam laže in z ukrepi muri. Revščina se pa vedno bolj množi. Mi si pa zatiskamo oči in čakamo, da se kaj spremeni. Ker ni več solidarnosti. Telefoni so vedno bolj pametni, mi smo pa vedno manj. Ljudje iščejo ljubezen preko spleta, vendar za manj. Materialne reči so obsedle ljudi in če nimaš IG, je kot, da te sploh ni. Ker živimo v virtualnosti. Vendar jaz imam raje stvarnost in prave ljudi na štiri oči. Ker vsi smo iz mesa in krvi in vsak od nas rabi nekoga, da ga budri in mu ob strani stoji. In temu se reče prijatelji. Imejte se radi, ostanite nasmejani, pozitivni, ker nič na svetu ni popolno. To snemanje ni popolno, jaz nisem popoln in ta svet ni popoln. Radi se imejte, spoštujte drug drugega, pomagajte si, držite skupaj, ker ljubezen premaga vse. To pa ja.